Veronika, moje ime je Veronika, sem diplomirana kozmetologinja magistra industrijske farmacije in danes bi nadaljevala nekako z oceno sončnih krem. Nekaj sem jih že ocenila, zdaj sem pa videla pač, da vse več, ko jih probavam, da je v bistvu dobro, da naredim nek niz teh posnetkov, tako da ti posnetki bojo še nastajali, ampak seveda za testiranje vedno porabiš nekaj časa, tako da to ne bo iz nas na jutri. Ampak ja, zdaj mi je spet uspelo testirati kar nekaj kremic. Zdaj na novo imam tukaj 5 krem in pa odločila sem se, da bo bolj jasno, da začnem s tisto, ki se mi zdi vseeno, da je bolj primerna za suho, normalno kožo in potem bom končala s tisto, ki je pač men top za moj tip kože, to je kombiniran tip kože oziroma masten tip kože. Prvo je tem, da vse te zaščitne kreme za sončenje vsebujejo pač enostavno te filtre, ki sami po sebi dajo ta šajn na koži. Zato večina vseh teh krem da poseben šajn, potem jih promovirajo kao, da ja, pač naredijo glowy in glossy, ampak v bistvu tega veliko ljudi ne želi. In je kar velik podvig najti neko zaščitno kremo, ki ti v bistvu čez cel dan pomaga ohranjati to nesvetečost kože. Tudi danes je za vas en izdelek tukaj, tako da tega sem prišparala za konec. Začela bi z Uriage. Uriage Barrier Sun Fluid. Naj bi bil ultra lahek fluid. Nanese se ga lepo enostavno, bele barve, organski filtri. Upije se, kot vidite, zelo hiter in v bistvu zelo podoben tudi Shaka Fluidu od La Roche-Posay. Vendar bi jaz rekla, da je mečkem pretežek za masten mešati kože, sploh poleti. Po zimi imam pač dehidrirano povrhnjico, top, ampak zdaj ne, ker pač res, da tak poln občutek na koži, tako da odličen, vendar primeren bolj za normalno in pa suho kožo. Naj dodam, da vsebuje tudi glicerin, glukozo, mečkem kot vlažilca, vitamin C in vitamin E in pa tudi izvleček spiruline. Je pa 50, zaščitni faktor 50. Danes bojo vse zaščitni faktor 50, razen čisto zadnje. Zatega, ker v bistvu jaz za polet sploh ne mislim nanašati kreme s SPF-om 30, ker pač to, ko naneseš, je že tako manj in je veliko dobrih produktov z SPF 50, zato za poletje, ko imam občutljiv tukaj obraz, ko me hitro peče in opeče, bom jaz uporabljala 50. Naslednja je zelo nahajpana, Sun Project Water Sun Cream od Thank You Farmer. Zdaj, ja, zopet, lepa tekstura, se upije, organski filtri, da tak nek malce bolj vlažilen občutek na koži, ampak jaz bi vsem rekla, ja, da spet ta glowy feeling, tako da v bistvu bolj namenjena normalnemu tipu kože, suhemu tipu kože. Se mi je s kakšnim izdelkom tudi pilila, ampak to je bilo po moje pač neka posebna kombinacija, ne vem, ker pol se mi pač več ni. Ampak to se lahko zgodi tudi pri vseh kremicah. To naj vas ne vrne od nakupa, če si želite nekaj takega. Ma pa seveda tudi veliko aktivnih komponent, gotu kolo, navadni toščak, olje, zača, inki, to so ti antioksidanti, potem hialuronsko kislino, da vlaži, pomerejo, bela omela, gotu kolo, navadni toščak, aloe vera in pa še mečken je tudi sončničnega olja kot negovalna komponenta. Tako da spet bolj primerno za normalen ali pa suh tip kože. Zdaj pa gremo proti malo lažjim formulacijam. Naslednja kremca je obnorela svet. V bistvu je zapisana, kot da je Watery Sun Gel od Isntrea. In ima visok SPF, visok PA. In ima 8 vrst hialuronske kislice.
kisline. Torej, 8 različnih velikosti s tem miseljo hialuronske kisline. In ker je bil tak hype in ni draga, sem se odločila seveda, da probam. In let me tell you that. Občutek na koži je fenomenalen. Res tista vlaga. Očitno ta kombinacija te hialuronske kisline v različnih velikosti in potem še zraven niacinamid, vitamin E, adenozin, glicerin, ceramidi, gotukola in tako dalje, še nekaj jih je, naredijo res dobro formulacijo. Ampak jaz, to je spet ta shiny glowy formulacija in jaz na tem te predelu začnem pač šajnat, zelo šajnat, tako da dejansko mi je pa ta formulacija tako dobra, da mi ni žal, da sem jo kupila in jo vse nanesem in si potem malo skorigeram ta te predel, ki ga itak velikrat moram korigirati, ne, ampak je pač res formulacija tako vlažilna in prijetna na koži. Sam ni pa spet za mastno mešano kožo, recimo temu, edino če mečkam pol nekak zmateraš, tako da spet nek izdelek, ki je namenjen bolj normalnemu tipu kože in suhemu tipu kože. Zdaj gremo že bolj proti izdelku, ki se mi zdi, da je primeren tudi za mešan tip kože. Še bolj obnorel svet kot predhodnik. In to je Beauty of Joseon SPF Relief Sunrise in Probiotiki. O tem sem že govorila v videu z mojo dnevno rutino. Vsebuje niacinamid, adenozin, na osnovi riževe vode in pa probiotike. Je zelo nežna kremca in se lepo upije. To so vse organski filtri in organski filtri se povijo. Ampak ni tok močna. Tako da jaz mislim, da je tudi primerna za mešan tip kože, za občutljiv tip kože. Res da je dober feeling in v bistvu je lahko vsestranska, zaradi tega je tudi tako popularna, ne, SPF 50. To, kar sem že povedala, na osnovi riževe vode, ki so dosti tudi produkti za v bistvu mešan tip kože, tudi na osnovi riža. Tako da to zna biti že, da vam bo malce bolj pasalo, če imate mastno mešano kožo. In pa, če gremo naprej, pa favorit trenutni. SVR Sun Secure Blur Mousse. Torej, v bistvu gre za peno. Vam bom pokazala. V bistvu gre za tako oranžkasto peno. Ja, je rahlo barvano. Tako da, za pozimi za moj obraz ni, ker naredi rahlo obarvan ten. In morate zelo lepo aplicirati, da se tukaj ne pozna, ampak finish je pa enkraten. In hitro je treba seveda ta izdelek utret, nanesti na obraz, ker se tudi zelo hitro suši, zaradi tega, ker daje matte efekt. In ta daje res matte efekt. In ta efekt traja res najbolj pomaga, kar sem jih dozatovala. In se tudi izdelki na njem mi ne pilijo, samo ne sme iti v oči, ker strašno mače. Ampak v bistvu ni tako tekoč izdelk in se sploh ne premika po obrazu, tako da ostane na obrazu in enostavno ne pride do oči, razen čisto tako kot jaz, pa se malo piknem, pa malo ono, oh, šit, ne, to ni cool. Drugače, ful dobra formulacija, tudi SPF 50. Naj bi bila za občutljivo kožo, čeprav jaz malo dvomim. Ma pa tak poseben tudi poletni von kot na plaži, ko se vidi, ja, malo se vidi, kako imam to roko bolj rjavkasto, ampak tak ful lep ten. Tako da dejansko doda nek dodaten lep ten, če ste pa ful beli, bo pa mogoče, ne vem kako, ker men se lepo zlije. In ta von bo nekomu všeč, nekomu pa ne. Kar je obstojen tudi na obrazu, ampak tako težko najdeš neko tako dobro zaščito za obraz, za poleti, za mastno košca,
da je ta super. Sam res ne vem, če je občutljiva koža. Ko sem bila mečkam, ko sem imela malo razdraženo kožo, sem malo čutila ta izdelek, ampak po eni minuti je bilo vse v redu. Tako da, to je ta vrhunec. Ampak imam za vas še eno skrivnost. Skrivnost nekaj, kar sem sama pomentala. Eno, ki je pa SPF 30 in je full clean beauty, bla bla. V glavnem 22% mineralnega filtra, kar se pozna. In če jaz dam to na svojo kožo, mogoče nekdo, ki je res, res svetu, bo šlo čez. Pri meni pač enostavno se vidi tak, da sem ful bledolična. Bolj sem podobna truplu in ko sem šla enkrat manj, nisem šla nikoli več, mislim, to krem na obrazu, ker je bilo opazno. Ampak, z tega, ker sem že toliko porabila na to kremco, je ful dober, če imate eno tako mineralno, pa ste masnokožci, ker si enostavno lahko pol sam mačkan date nabriva najkaj cink in ta cink lepo izsuši ta predel. In dejansko imam jaz, naprimer, če si dam eno drugo, pa pol malo tega, jaz to naredim kot korekcijo, da se tukaj ne svetam. In je ful dobra fora. Ampak zdaj pač narabite glih tega, mogoče če imate kakšno drugo ful mineralno, ki vam pušča belo sled, ali pa če najdete kakšno posebej in si lahko to, v bistvu to je en tak trik, da si dodate zaščita malo in v bistvu odstranite ta glossy finish, kjerkoli ga že imate. Tako da, treba je tudi kdaj kakšen failen nakup malo razmisliti, pa dobro izkoristiti. To bi bilo to za danes, jaz upam, da vam je bil video všeč. Ukolikor vam je bil, lajkajte vsebino, prijavite se na moj kanal. Do naslednjič pa lepo se imejte, zaščitite svojo kožo. Čau, čau!